poznate, začeti bi se najprej malo predstavil. Moje ime je Igor Korenc, sem Izolan. Čeprav bom mogoče kdo rekel, da ne živim v Izoli, to je tudi res. Glede na to, da so me okoliščine peljale v druge kraje zaradi razmer. In mislim, da je še komu drugemu to znano, ne? Recimo na primer Vlado. Tako da, to je pa tudi en element, katerega mislim, da je treba v tej Izoli spomeniti. Ali mogoče, da Izolani ostane tudi v Izoli in da so Izolani na to nekaj pripomorejo tej sredini. Sem poročen, imam enega otroka. Svojo, bi rekel, strokovno pot, ali pa če štarta najprej iz strani izobrazbe, obiskoval sem osnovno šolo v Izoli, zato sem se usmeril v strojništvo, pravi na Pomorsko, v Piranu, na tehnično fakulteto, kjer sem pridobil, da bil specializer proizvodnega strojnika, za proizvodne tehnologije in pred časom sem magistriral na fakulteti za menedžment iz menedžmenta. Drugače, življenjska pot me je peljala najprej v Tomos, kjer sem začel kot pripravnik, tehnolog, vodja tehnologije, vodja proizvodnje, direktor, tehnični direktor vladnega programa, potem generalni direktor Slamota in od leta 1997 naprej pa do leta 2008 kot generalni direktor Alcan Tomosa, to je bila joint venture firma, kateri je bil najprej večinski kapital strani Švicarje, Valosvica, pol pa strani Kanačano korporacije Alcan. Tako da, večje manj moje življenjske izkušnje, kar se tiče samega strgovnega dela, izhajajo iz gospodarstva in so povezane z gospodarstvom. Tukaj se predstavljam kot neodvisen kandidat, to pa zaradi tega, ker sedaj nisem nikoli deloval v nobeni politični stranki in nisem niti član nobene politične stranke. Ko me je kontaktirala določena skupina Izolank in Izolanov in me nagovorila, če bi se odločil za to pot, sem najprej tehno premislil in je to sklenil, da sprejmem ta izziv. Ker mislim, da glede na zrelost, leta, izkušnje, mogoče lahko pripomorem, vrnem ali pa dam nekaj Izoli in izolskim prebivalcem.